Gledalke in gledalci, Radia Fantasy, kaj je to dobro, ne? Da imamo danes že televizijo, mega. Vabim vas, da z nami sledite in seveda z medijem, ki je ki ima polno mero domišljije, zadnjim modnim smernicam, z modnimi navdihi, ki jih napovedujemo za v četrtek 29. oktobra. To je dogodek, ko na enem mestu združimo najboljša kreatorska imena in modne hiše, ki se pripravijo spoštovanjem in odnosom do svojih potrošnic in potrošnikov in jih informirajo o modnem zapisu in aktualnem dogajanju. Mi pa se trudimo, da to umeščamo v prostor in seveda s pravo mere domišljije posredujemo tudi do vas. Sicer pa ekipa Radia Fantasy oziroma vi kot poslušalke in poslušalci imate vedno ekskluzivno pravico do prve informacije.